gradnja tretje razvojne osi mimo Novega mesta morda leta 2019. V Črnomlju spet neznosno smrdi. Slovo razstave o Marjanu Kozini. Lepo pozdravljeni. Gradnjo 5,3-kilometrskega odseka tretje razvojne osi do novomeškega Revoza bi lahko začeli leta 2019, je na včerajšnjem forumu časnika finance v Novem mestu poudaril predsednik uprave Družbe za avtoceste v Republiki Sloveniji Tomaž Vidic. Belokranci pa bodo na hitrejšo povezavo z Novim mestom, sodeč po razpravi, najverjetneje čakali skoraj desetletje. Kdaj nova cesta do Bele krajine je bila ena od tematik, s katerimi so se soočili na Dolenjskem forumu? Smo že obljubili ministrstvu, da bomo naredili vse, kar je v naši moči, da bomo do konca leta 2018 pridobili vsa dovoljenja za gradnjo. To pomeni pripravo projektne dokumentacije in pridobitev vseh potrebnih zemljišč, katerih odkupi naj bi stekli prihodnje leto. Ta letnica je ključna zato, ker je ministrstvo prijavilo ta projekt za črpanje nepovratnih evropskih sredstev iz Evropskega sklada za regionalni razvoj. Če jim uspe gradbeno dovoljenje pridobiti do konca leta 2018, bi gradnja južnega dela osi hitre ceste do priključka za Revoz lahko stekla v 2019. Ta del, ocenjen na 70 do 80 milijonov evrov brez davka, naj bi, tako računa Vidic, financirali z evropskimi sredstvi in zadolžitvijo na podlagi državnega poroštva. Gradnja bo trajala vsaj 2 do 3 leta. Kje je potem šele nadaljevanje gradnje proti Beli krajini? O tem ne vemo, nimamo niti še ne inženirskih ocen, ker na preostalem delu se bo preučila tudi možnost tako imenovane fazne gradnje po širini, torej najprej hitra cesta v polovičnem profilu, predvsem v predoru, torej enocevni predor. Glede tega sicer odločitve še ni. Mi se vsi strinjamo, da najbolj nujen je ta del okoli Novega mesta do Revoza, namreč tu nastajajo največji zamaški in ti zamaški tako vplivajo na nas Belokranjce kot na vas Novomeščane. Tako da to gre v skladu z planom. Je pa Zevnik pričakoval, da bosta projektiranje in priprava dokumentacije za pridobitev gradbenega dovoljenja potekala sočasno za obe fazi naložbe. To bi bilo smotrno. Če bo se to razdelilo na 2 razpisa, se lahko zgodi, da bojo različni izvajalci te priprave dokumentacije in to bo podražalo zadevo in seveda tudi zavleklo zadevo. Vidic je prepričan, da bo z začetkom odkupa zemljišč v regiji več optimizma glede uspešne izvedbe tega pomembnega projekta. Cirka nekje 10 let, če se s tem ukvarjamo, ne nazadnje državni prostorski načrt za prvi del, se pravi Novo mesto vzhod izvoz Smaline, je bil sprejet decembra 2012. Drugi del državnega prostorskega načrta od izvoza Maline do mednarodnega mejnega prehoda Metlika in odseka Črnomelj-Jug pa je tik pred sprejetjem, dodaja Kordiš. Zdaj pa v Črnomelj. Pred nekaj leti smo pogosto poročali o nevzdržnem smradu iz tamkajšnje bioplinarne. Potem pa je leta 2013 bioplinarno kupil Petrol in 3 leta so minila brez večjih pritožb krajanov. Letos poleti pa se je znova začelo. Zadnje tedne po noči, v zgodnjih jutranjih urah, pa tudi proti večeru, v Črnomlju znova nevzdržno smrdi. Odkot prihaja smrad, iz bioplinarne ali bližnje prašičje farme, pa nihče ne ve. Inšpekcijske službe namreč odgovarjajo, da imajo oboji dokumentacijo urejeno. Dejansko informacij, kaj se dogaja, nimamo, kljub našim opozorilom. Na smrad, ki je res zadnje 14 dni presegal vse meje. Pravi črnomaljska županja, ki je včeraj poslala odprto pismo predsednikom države, vlade, državnega zbora, inšpekcijskim službam in številnim drugim institucijam. Pričakujem, da se bodo ustrezne institucije končno predramile in poiskale vzrok, zakaj smrdi. Nekaj je narobe. Ali je to prevelika količina teh snovi, ki pač povzročajo teh smrad, ali je nekaj v procesu narobe? Vprašanje glede smradu smo na lastnika bioplinarne Petrol naslovili tudi mi. Na telefonske klice se danes niso odzvali. Prav tako nam do zaključka redakcije niso odgovorili na vprašanje, zastavljeno prek elektronske pošte.
Statistično je realizacija brežiškega proračuna za prvo polletje na tretjini investicijske porabe, dejansko pa je podpisanih večina glavnih pogodb za gradnjo šole v Cerkljah ob Krki in pločnikov v občini, ki so in še bodo v delu. Na Bizeljskem nadaljujejo dela na Vinarski cesti v dolžini slabega pol kilometra, kar bo proračun stalo 137 tisoč evrov. Tam, kjer smo lani končali, nadaljujemo za ureditev ceste Popločnika. Potem imamo cesto ob pravzaprav pločnik in kolesarsko ob cesti Svobode na drugi strani ulice od Lidla do Rondoja Trnje. Objavljen je še razpis za obnovo Bizeljske ceste v Brežicah kot dvoletni projekt. Odpira se gradbišče Bokošek Sela, ki je tudi finančno razdeljen v dveh proračunih. Od trgovine Lidl do krožišča Trnje je z obeh strani zgrajen pločnik s kolesarsko stezo. Takšno opremo za pešce in kolesarje bi morala dobiti celotna obvoznica do nakupovalnega središča Intermarket. Žal bi to vse skupaj ena zelo velika investicija in finančno in za urejanje vseh zemljišč. Na konc koncev se tudi menjajo državna pravila glede dokumentacije, tako da če pripravljamo nekaj za 80 let naprej, nam veliko krat to propade, tako da gremo pač po odsekih, ki smo jih sposobni tudi realizirati. Med predvidenimi naložbami je tudi športna infrastruktura. Na nogometnem stadionu je treba urediti tribune, kar bo stalo 65 tisoč evrov, da bo brežiški klub, zdaj v drugi slovenski ligi, lahko na domačem terenu gostil ligaške tekme. Na osnovni šoli Mirna zaključujejo dvoletni projekt pod okriljem evropskega programa Erasmus+, ki je namenjen učencem, dijakom, študentom in učiteljem, da pridobijo dodatne izkušnje. Na Mirenski šoli so se odločili, da učencem približajo učenje tujih jezikov. Projekt, pri katerem so sodelovali tri učiteljice in okoli 200 učencev od 1. do 9. razreda, so razdelili na dva dela. V prvem delu smo učiteljice odšle na izobraževanje v Nemčijo in Veliko Britanijo, tam smo pridobile dodatna znanja, veščine, ideje. Potem v drugem delu smo pa te spremembe vnesle v pouk. Tako je bilo veliko mednarodnega sodelovanja, saj so bili učenci v stiku s svojimi vrstniki iz drugih držav. In preko tega so v bistvu ugotavljali, da so si podobni. Kljub različnemu kulturnemu okolju, ozadju, smo si zelo podobni, imamo podobne želje, interese. Zelo zanimivo je bilo, da smo po Skype, ko smo se pogovarjali iz druge države, tudi z učenci, ko smo si povedali razne, na primer o okolju, smo si povedali razne stvari. Učili smo se razne vrste glagolov, števila, vse živo. Meni je bilo pa najbolj všeč, so mi bili tudi te števila do 1000 in naprej. Meni je bilo všeč, ko smo spoznavali recimo angleško slovnico, pa ko smo brali različna besedila iz različnih člankov, iz časopisov. Letos smo že brali članek o pandah, kako je naraslo število pand. Lani, decembra in januarja letos, so pač iz arabskega polotoka prišli begunci in migranti. In smo tudi po internetu gledali posnetke, kako poteka vojna, ko so snemali z droni. Kot so še povedali mladi, je znanje tujega jezika pomembno ne samo pri sporazumevanju z vrstniki iz drugih držav, pač pa tudi pri poslušanju tujih pesmi in gledanju tujih filmov. Ugotavljamo, da so neki napredki, da nam takšen način poučevanja ustreza in nameravamo s tem nadaljevati tudi v prihodnosti. Poleg angleškega so se učenci v okviru projekta učili tudi nemški jezik. Prva pomoč je za vsakega, kjerkoli, bodi heroj, rešuj življenja. S temi besedami so v Rdečem križu ob letošnjem svetovnem dnevu prve pomoči nagovorili mlade. Tudi otroci namreč lahko v različnih nesrečah pomagajo, zato je pomembno, da pridobivajo znanje z tega področja. Med tistimi, ki se zavedajo pomena znanja iz prve pomoči, so tudi učenci Novomeške osnovne šole Drska, ki že 5 let usposabljajo ekipe za tekmovanje z tega področja. Kot pravi Zala, se naučijo veliko koristnih stvari. Katere lahko uporabljamo v vsakdanjem življenju, če se kaj zgodi našim sovrstnikom, našim staršem ali ljudem na ulici, da lahko pomagamo. Pa si že kdaj morala to znanje uporabiti v dejansko v praksi? Samo še ne in upam, da se to tudi ne bo zgodilo. Pa vendarle je dobro, da znajo tudi otroci izvajati ukrepe prve pomoči. Ja, zaradi tega, ker tudi okoli ni vedno odraslih, si moramo znati tudi med seboj sami pomagati.
Zanimanje otrok za prvo pomoč je veliko, pravi mentorica. Zato mi je tudi žal, da ni prva pomoč več del splošnega kurikuluma, tako kot je bilo v času 8-letke, ko je bilo za vsakega osmarja nujno, da opravi 30 ur prve pomoči. Zdaj pa jo šole, če se za to odločijo, izvajajo kot interesno dejavnost. Če se ne začne delati že zgodaj, da zgubimo potem eno generacijo, dve vmes, ko se nekako ne razvije v njih prava želja po humanitarni dejavnosti. V območnem združenju za otroke in odrasle pripravljajo številne tečaje in delavnice prve pomoči. Tudi Grahut si želi, da prva pomoč ne bi bila zgolj krožek, ampak vsaj zbirni predmet. Mladi se zavedajo, da s pridobivanjem znanja iz prve pomoči hkrati osvajajo vrednote koristne za življenje. Humanost, znanje, srčnost, pomoč ljudem. Kot dodaja njihova mentorica, se otroci v kritičnih situacijah znajdejo bolje kot marsikateri odrasli, ki zgolj opazujejo, a ne pomagajo. Novomeščani so lahko upravičeno ponosni na številne posameznike, ki so zaznamovali zgodovino in kulturo mesta. Mednje nedvomno sodi skladatelj, pedagog, publicist in prevajalec Marjan Kozina. V čast njegove 50-letnice smrti so junija v Dolenjskem muzeju v sodelovanju z glasbeno šolo Marjana Kozine odprli razstavo. Včeraj pa so pred njenim zaprtjem povabili na javno vodstvo z glasbenim sporedom. Tisti, ki jih zanima Marjan Kozina, so v Stolni cerkvi najprej prisluhnili glasbeni točki, nato so se sprehodili do rojstne hiše znamenitega skladatelja ter si ogledali spominsko obeležje njegov spomin. Po čem ga poznate, recimo? Kot skladatelja. Poznate tudi kakšno njegovo glasbo? Ja, mislim, da je napisal glasbo za prvi slovenski film Svoje zemlji. Ste prišli pogledat, ker vas pač zanima njegovo življenje, delo? Ja. Prišli so tudi obiskovalci od daleč. Maček bolj ga poznamo zaradi tega, ker so naši prijatelji tudi v sorodu z Marjanom Kozina, torej od naše dobre prijateljice dede, ki je bil Marjan Kozina. Tako da sin se tudi Maček ukvarja z glasbo in Maček poznamo to tudi, ker pogosto nastopa v filharmoniji, pa imamo tam Kozinovo dvorano in podobne stvari. Kaj veš povedati o Marjanu Kozini? Na to je bil skladatelj, ki je tudi napisal Kekca. Na razstavi so bili od 1. junija na ogled Kozinove novomeške korenine, glasbeno ustvarjanje in sledi, ki jih danes najdemo v Dolenjski prestolnici in drugih mestih. On ni bil samo skladatelj, bil je tudi prevajalec, bil je tudi pisec, veliko je objavljal v različnem dnevnem, mesečnem, letnem časopisju. Predvsem je pa seveda bil skladatelj in na to je bil tudi najbolj ponosen. Najbolj pa je bil vesel, če so njegova dela izvajali, dodaja Pungerčarjeva. V glasbeni šoli, ki nosi ime po njem, so jih v sklopu včerajšnjega dogodka odigrali kar nekaj. Najbolj znameniti so Kozinovi divertimenti za klavir, pa seveda za simfonični orkester, kot veste, smo imeli v preteklosti operete njegove. Po koncu razstave bodo sicer razstavljene stvari prestavili v depoje, saj je večina v lasti muzeja. Zasebne zbirke pa vračajo imetnikom. Še naprej pa bodo zbirali predmete, povezane z znamenitim novomeščanom. Zares veliki ljudje so del naše zgodovine. Hvala za vašo pozornost in lep večer.